Najprej so življenja, potem je zdravje in potem ekonomija in še neki, ne, čak, neki sem se zmotil, grem še enkrat, ne. Najprej sem jaz, pol dolg nič, pol stranka, a ja, ne, počak, grem tako, kot imamo napisano, no, vse bo, ne. Najprej so življenja članov SDS, potem je moje zdravje in, no, zdaj sem pa isto naredil, ne. No, ok, zdaj pa imam, ti krst ne vem. Najprej so življenja, pol pa denar, pol kol denarja, pol a lahko še več denarja, ne, čak, to lahko lepše povem, gremo še enkrat, pa bom. Najprej treba vedeti, da je za vse kriv kučan, pol je zdravje, pol pa ekonomija. Ne, čak, prost, mečka mi je ušlo, ne, zdaj, gremo še enega narediti, ne. Najprej zdravje, pol pa kultura. No, sej, to se pa ven zreže, ne, da ne bo na internetu slučajno. Najprej ekonomija, pol pa vse ostalo. No, čak, to sem zdrav kot to obluvo, da vam rekel, ampak to ni prav. Najprej so življenja, potem je zdravje in na to ekonomija oziroma gospodarstvo. Evo, no, upam, zdaj ste pa posnel, ker ni šans, da rata še enkrat.